Pozdravljeni, ljubitelji zgodovine. Prejšnjo epizodo smo govorili o tem, da se je Rimski imperij razdelil na dva dela. Da so predvsem zahodni del preplavila ljudstva iz severa in vzhoda in da so v vzhodni alpski prostor prišli Slovani. Na koncu enote smo se vprašali, kako se bo Evropa po stoletjih nemirov ponovno organizirala. Za odgovor na to vprašanje se bomo v drugi epizodi najprej vrnili v čas Rimskega imperija. Spomnite se, da se je v Rimskem imperiju razširilo krščanstvo, da je po skoraj 300-letnem preganjanju cesar Konstantin dal kristijanom versko svobodo, cesar Teodozij pa je kasneje krščanstvo priznal za edino uradno vero imperija. Cerkev je s tem postala močna organizacija. Potem ozemlje zahodnega rimskega cesarstva zasedajo germanska plemena. Narobe bi bilo misliti, da so vsa ta ljudstva prišla z željo, da premagajo in uničijo rimski imperij. Nasprotno. Večinoma so iskali bogatstvo in boljše življenjske pogoje, ki naj bi jim jo nudila urejena rimska država. Težava je bila, da je bilo ljudstvo preveč in da tega niso več znali niti niso bili sposobni zagotoviti. Nihče več ni upošteval rimskih zakonov. Rimska mesta so bila opustošena in so propadala, polja neobdelana, pride ta lakota in velika gospodarska kriza. Nepismena ljudstva niso potrebovala rimskih zakonov, njihove znanosti in kulture. In med vsem tem je bil odstavljen tudi zadnji rimski cesar. A nekaj je obstalo. Krščanska cerkev. Cerkev je bila edina institucija zahodnega rimskega imperija, ki se je obdržala. Le v cerkvi se je ohranila latinščina, cerkveni ljudje so ostali pismeni in cerkvene ustanove so ohranile antične zapiske in s tem znanje in bogatstvo starih Grkov in starih Rimljanov. Niso bili najbolj navdušeni nad kulturo, ki je izhajala iz časov bogov Jupitra, Marsa in Venere, a ohranili so jo. V Rimu je ostal papež, vodja z cerkve. In ščitil ga je rimski cesar, ki je sedaj živel le še v Konstantinoplju, v vzhodnem rimskem cesarstvu. Ko govorimo o propadu rimskega imperija, govorimo namreč ne o propadu zahodnega dela. Vzhodni del z glavnim mestom v Konstantinoplju je obstajal še 1000 let. Večinoma ga poznamo pod imenom Bizantinsko cesarstvo, saj se je prva grška kolonija, ki je tukaj nastala, imenovala Bizanc. Najbolj znan cesar je bil cesar Justinian. Zelo prizadevan je bil v arhitekturnih podvigih v mestu Konstantinopel. Zgradil je največjo krščansko cerkev, mesto je dal obdati s trojnim obzidjem in želel je obnoviti veličino in ozemlje nekdanjega rimskega imperija. Cerkev je bila torej edina institucija na zahodu, ki je preživela in obstajala. Oblast germanskih plemenskih poglavarjev je bila pogosto šibka, čas je zelo nemirni in mnogi pomoč iščejo pri starem rimskem vodilnem sloju in pri škofih. Germanski bojevniki tako sprejmejo vero ljudi, ki so jih zavojevali. Sprejmejo krščanstvo. A ne le to. Mnoga ljudstva spremljajo jezikovne navade nekdanjih Rimljanov. Govorjena latinščina se v Italiji, Španiji in Franciji preoblikuje v romanske jezike. In najmočnejši cesar v Evropi, ki je ščitil papeža in krščanstvo, je vklican za rimskega cesarja. Edino germansko ljudstvo, ki je v tem času na zahodu uspelo ustvariti stabilno državo, so bili Franki. Svojo državo, Frankovsko kraljestvo, so razširili čez ozemlje današnje Francije, severne Španije in Italije, precejšen del današnje Nemčije in prišli vse do naših krajev. Največji obseg je država dosegla v času vladanja Karla Velikega.
ko so Langobardi na Apeninskem polotoku ogrožili papeža, je ta poiskal pomoč pri frankovskem vladarju. Premagali so Langobarde in papežu podarili ozemlje. Papež pa je najmogočnejšemu frankovskemu vladarju podelil naziv Rimski cesar. Koronal ga je in s tem sta pridobila oba. Papež je dobil politično in vojaško močnega zaveznika, ki je zavzeto širil krščanstvo. Karel Veliki pa je dobil pomemben naziv in s tem v nemirnih časih prednost pred ostalimi evropskimi vladarji, hkrati pa tudi dostop do antične kulture in znanja. Leta 800 imamo torej v Evropi tri močne države. Vzhodni rimski imperij ali bizantinsko cesarstvo z glavnim mestom v Konstantinoplu, kjer je prevladala grška kultura. Papeško državo z glavnim mestom v Rimu, ozemljsko majhno, a politično in kulturno zelo močno državo. Ter frankovsko državo. Ta je bila najbolj vezana na nove prišleke v Evropo. In frankovsko državo je sedaj vodil Karel Veliki. Karel Veliki je bil prvi od evropskih vladarjev, ki po koncu rimskega cesarstva začne brati in pisati. Tega sicer nikoli ni dobro usvojil, čeprav je imel pripomočke za to vsak večer na svoji nočni omarici. A pokazal je, da se zaveda pomena znanja in kulture. Karel Veliki je bil prvi od evropskih vladarjev, ki se je po koncu rimskega cesarstva postavil svoje glavno mesto, v Aachenu. Tja je vodil učenjake iz vse Evrope. Na njegovem dvoru so pripisovali antične spise, ki so preživeli preseljevanja ljudstev. Njemu se moramo zahvaliti, da jih poznamo še danes. Karel Veliki je poleg tega zelo vneto širil tudi krščanstvo po vseh novo osvojenih deželah in teh ni bilo malo. Kot smo že rekli, segli so vse do današnjih slovenskih krajev. Po njegovi smrti je kraljestvo razpadlo na tri dele. Torej, posnemali so rimske jezike in rimskega cesarja. A dejansko je bilo življenje leta 800 zelo drugačno od življenja v rimskem cesarstvu. Meščanov skoraj da ni bilo, več kot 95% ljudi je bilo kmetov, ki so živeli v preprostih kolibah. Vsi so bili nepismeni in ker skoraj da ni bilo trgovine, so bili v primeru slabe letine lačni. Ker tudi ni bilo enotnih zakonov, se je družba oblikovala drugače. Kako? Pa si jo oglejmo v tretji epizodi miniserije.